Prijavite naj se gospod Janko Veber in minister za infrastrukturo. Hvala lepa, spoštovani gospod predsednik. Najprej moram povedati in omeniti gospoda Kopmajerja, da sem dobil sporočilo iz Koroške in mu pošiljajo pozdrav iz Koroške, kjer so zapisali: "Za Koroško ta vlada ni storila nič." To so zapisali vaši kolegi iz Koroške. Gospod Kopmajer. Tišina velja vse strani, tišina. Naslednja stvar, ki se mi zdi izjemno pomembna, je tudi to, da so predstavniki Desusa povedali, onemogoča SDS z interpelacijami, onemogoča delo vlade. In jih vprašam, ali so v tem mandatu sploh kaj delali. Potem bom obrazložil, zakaj sem to vprašal. In še naslednja stvar, na katero se moram odzvati, ki je neokusna, nedopustna, skrajno nesramna in ponižujoča za slovensko ljudstvo. Eden izmed članov SMC-ja si je dovolil povedati naslednje. Citiram: "Pa smo šli pogledati. To bi bilo na slovenčka zelo dosti." Na slovenčka zelo dosti. In to je povedal gospod Dušan Radić, ki je za Murski val 30.5.2014 in sedaj je poslanec SMC-ja povedal naslednje: "Inteligentni ljudje bežijo od politike. V Sloveniji pa nam je vsem jasno, što idejo v politiko." Upam, da ste v narečju razumeli, kaj človek, ki sedi v vaši poslanski skupini, govori. In veste, a lahko nekdo sedi v tem slovenskem parlamentu in tako ponižujoče govori o slovenskemu narodu, slovenskemu ljudstvu, ki je predstavnik slovenskega naroda in ljudstva, in govori slovenčka. Nesramno, neokusno, skrajno nedopustno. Resnično vam to moram povedati. Jaz imam zelo malo časa, mi je zelo žal, sicer bi bil danes bistveno, bistveno daljši. In seveda nadaljujem z naslednjo pomembnim mojim pogledom na to, zakaj je pravzaprav Slovenska demokratska stranka vložila interpelacijo proti vladi. In vas vse, ki sedite v parlamentu, sprašujem, kaj bi naredili, ko bi po mesecu dni, nočnih, nedeljskih, prazničnih, prišli domov z minimalno plačo, 600 evrov ali pa še manj. Kako bi se počutili? Ali kako bi se počutili, ko bi mesec prišel okrog in bi dobili 220, 250, 280, 300, 400 ali pa 500 evrov pokojnine? In vi tukaj govorite velike besede. Kaj ste vse naredili za slovensko ljudstvo, za slovenski narod? In jaz vam povem zdajle, to, kar sem vam zdajle povedal, da ljudje 30 pa več procentov živi na pragu revščine. To ste naredili. Da vam ni nerodno in da vas ni sram. In da nadaljujem. Kaj je povedal Milan Blažič, Balažič, se opravičujem, nekdanji veleposlanik, in bom najprej prebral njegov citat. Povedal naslednje. V kolumni torej zapisal naslednje besede. "Prvi človek Slovenije govori, kot da je nesposoben, se obnaša kot nesposoben in deluje kot nesposoben. Ne dopustite se prevarati. Cerar je nesposoben." Gospod Balažič. To so njegove besede, citiram. In zdaj pa za konec, ker imam malo časa, me moja draga mama, ki praznuje za Božič 82. rojstni dan, prosila, da tukaj v tem državnem zboru v njenem imenu povem nekaj besed. Dala mi je kuverto, na njej so prisotne še sosede Marija in pa Emilija, kjer so od svoje pokojnine darovali vladi Republike Slovenije in Miru Cerarju. Moja mama ima 470 evrov pokojnine, 2,70 evra, ko gre za 0,60 odstotka, ne, uskladitve. Potem Marija, ki ima 270 evrov, 1,50 evra,
in Emilija, ki ima 278 evrov, isto 1,50 € in poklanjajo Vladi Republike Slovenije 5,70 €. Odpovedli so se mesečne uskladitve pokojnine. In s tem želijo pa Miru Cerarju in vsem koaliciji in vladi, ki tukaj sedite, povedati, kakšna je vaša skrb za tiste najbolj ranljive skupine v naši družbi. In kaj mi je še povedala in me prosila, da povem, bog ne daj, da bi se na ta sredstva še prilepo kak stric iz ozadja. Da ne bi od teh sredstev še slučajno vlada posredovala kakšnemu Zemljariču, Kučanu in tako dalje, kakih 30% od teh sredstev. Me je posebej opozorila na to, opozorim vlado in to tudi zdaj v tem trenutku prenesem in dam na mizo tam, kjer sedi predsednik Vlade Republike Slovenije. Gospod Pojbič, s tem ste zaključili razpravo najverjetneje, ne? Besedo ima gospod Janko Veber, pripravljen je se minister Gašperšič in gospod Branislav Rajić. Gospod Veber, izvolite, beseda je vaša. Hvala za besedo in lep pozdrav vsem. Mislim, da je mogoče...